In prvem delu državne lige, 9. kroga med rokometnim klubom Brežice in rokometnim društvom Škofljica Pekarna Pečjak. Sodnika na današnji tekmi sta Pajić Tomislav in Pirice Branko. Za rokometno društvo Škofljica Pekarna Pečjak igraju številke 12 Vira, številke 3 Rena Žena, številke 4 Adrović Armin, številke 5 Lavić Matic, številke 6 Pangerc Matic, številke 9 Rena Žiga, številke 16 Pečjak Jan, številke 17 Zvone Žiga, številke 18 Karlos Žan, številke 20 Matajić Žiga, številke 24 Pavel Plaž, številke 25 Leše Kaljaš, številke 27 Slanac Martin, številke 50 Janež Žurka in številke 69 Dovinče Kile. Trener je Kobanji Parton in pomočnik trenerja Marguč Juri. Za rokometni klub Brežice preigrajo številka 2 Šuler Plan Šimelin, številka 3 Rožna Najaš, številka 5 Mika Ideja, številka 6 Tom Šijaka, številka 7 Tom Šekmita, številka 8 Rokna Patrik, številka 10 Učanović Ajden, številka 16 Simaković Denis, številka 11 Kofle Gašper, številka 12 Krivokapić Nikola, številka 15 Jasper Boris, številka 18 Matijašić Žan, številka 20 Čarna Franci, številka 23 Kolarko Kleven, številka 26 Cegar Kadija in številka 99 Jagrić Vidija. Vodja postoje je Ščur Igor, trener je Kukavica Ale, pomočnik trenerja Božič Dušan. Sponzori na današnji tekmi pa so Zavarovalnica Triglav, Bubka Bar, najem vozil R4, 20 tiskarna Antares, Hidvore, Hidroelektrarne na Spodni Savi, Kalkičaneš, Autofiša, Radovović, Brežice. Thank you.
ulici, preko njega je bila prihvatna mjesta domaćina, ljudi na bazu domaćina u Kivu. Hey!
Panke 6 proti 5 gostujoče ekipo, in na koncu 13. minuto in napad za domačo ekipo. Thank you.
pa še dobrih deset minut do konca prvega polčasa. Thank you.
vadovaujantis Andrėjų Augūnų dabar nuėjo būsų darbs turi paėsų viskarą antrąjį skaitą elektrarą sportį savinę arčiadės šinautų kišerą nuovį dvarėtis rezultatė naispratį 9 gustiruočio ekipo paršė 2 minūtį do konca pravoga kaunas las
Giorgio Francis, Giulio Vice, di San Pedro, prispeo gol za domaću ekipu, 13 protiv 12 gostiju. Thank you.
koji centimetru za gostujuću ekipu je prispeo Maru Blažna Vilku 4.20. Rezultat je 16:15 za goste.
Yeah.
Rezultat je 22 proti 20 za domačo ekipo. Smo v 47 minuti. Gol za gostujočo ekipo je prispeval Dolinček Tine številka 69. Rezultat 22-21 za domače.
obvestim, da bo čez 14 dni 5. decembra doma rokometna tekma 11. kroga proti rokometnem klubu Svišnjevačna Gorica, vabljeni na igro. Thank you.
minuto ora. Do konca tekme je še slabih 8 minut. Rezultat pa 25 proti 23 za domače. Še enkrat 5. decembra bo tu v dvorani rokometna tekma 11. kroga med rokometnim klubom Rejnice in rokometnim klubom Svišmanska Gorica. Thank you.
20 proti 23 za domačo ekipo, pa dvominutna isključitev pri gostujoči, ki jo je dobil Slan Sparkin številka 27. Thank you.
še minuta in 15 sekund do konca tekme in napad za domačo ekipo. Še slaba minuta do konca. Rezultat je 9:20, 4:20 za